Dobar dan. Gospod, koliko dni ste že tukaj? Ja, od ponedeljka, danes je 5. dan. 5. dan. Zdaj kriza mimo. Povejte, kaj vas je privedlo, da štrajkate? Glejte, stvari so se nabrale tako pri meni osebno, kot jaz mislim, da v državi. Veste, da sem na nacionalni televiziji napovedal, kaj bom naredil. Tam je bila situacija taka, da sem mogel to narediti, ker se enostavno ni dalo v miru povedati, ker je minuta prekratka, da bi sestavil tisto, kar je treba povedati. No in veste, da zahtevam, veste, kaj zahtevam? Ne, povejte. Ja, glejte, zahtevam odgovornost ljudi v sistemu, kateri so bili od davkoplačevalcev plačani, da bi preganjali po črki zakona vse storilce kaznivih dejanj, pa jih niso. Na 4 glavnih točkah bom naštel. Prva. Izginotje arhivskega in dokumentarnega gradiva. 80% je zginilo leta 90 in zato ni še nihče odgovarjal. Niti ni očitno nihče nikogar preganjal. In zdaj za mene niso krivi tisti, ki so seveda krivi, ampak manj kot tisti, se pravi, ki so to delali, manj kot ti, ki niso po uradni dolžnosti storilcev preganjali. Naslednja stvar, trgovina z orožjem. Tudi ta zadeva se je veliko govorilo v medijih, ampak po črki zakona ni nihče nikogar striktno preganjal. Imamo dokaze, cele knjige so napisane, priče so žive, denar so šteli, vse jasno, ampak ker očitno držijo organe nadzora pod kontrolo, nekateri gospodje, niso naredili pravih stvari. Naslednja stvar, divja privatizacija, spet je šlo vse pod preprogo, oropani smo za preko 150 milijard evrov. In seveda tudi oropanje naših bank. Ista zadeva, vsi se sprenevedajo, zdaj ne vem, koga iščejo, vemo, da smo imeli Banko Slovenije, nadzor, ona upravlja nadzor, po mojem prepričanju mogli odgovarjati za to vsi guvernerji do zdaj, ker niso ukrepali. Potem smo imeli člane nadzornih svetov bank, spet niso upravili svojega dela. Se pravi, gre za ljudi, ki so opuščali dolžna ravnanja. In na tej točki mislim, da se slovenski narod lahko združi, ne glede na politično, versko, ne vem kakšno pripadnost. Ja, in jaz sem gledal, tisti večer, moram reči, ko je napičil, ker nisem nekaj nagajala in me je vaš nastop v bistvu, kaj ne rečem, prijetno vzljubilo. Ko sem nekaj končila, pač nekaj, ko je bilo, kot da bi bili učiteljica v nekem okolju, to je tako komojno gledati, poslušati, res vidim moja ponižujoča, ne? Seveda, jasno. Tudi, ko sem govoril, so bili posmehi, ne? Ona je imela očitno nalog, da se posmehovati. In stvar je pa v tem, ne? Da jaz sem imel tu scenarij, jaz sem pričakoval, da bo nekaj tacga, ne? In če kdo misli, da sem zgubil živcev, niti slučajno, jaz nisem zgubil živcev. Jaz sem demonstriral, da je nekdo udaril po mizi. In zato je bil tak močen odziv ljudi, ker večina ljudi tako misli. V bistvu ni bilo odziva, zanimivo je bilo meni to gledati, kako so bili, pač so spreneveli, kot da se vašega glasu ne sliši. On je sicer vpija, močen, da bomo ukinili, in potem vas tudi je. Ne, jaz govorim o odzivu ljudi potem, ne. So mogli, RTV je mogel posredovati na YouTube, zahtevati avtorske pravice, da so snemali dol posnetke, ko so jih ljudje rolali, ne. Kaj bo pa potem? Potem kdo jih je hotel dol ljudi? RTV. RTV, ko so ljudje te posnetke dali na YouTube, je RTV zahteval avtorske pravice in so jih mogli dol na YouTube. A tega ni več kaj? Ja, redki so. Pravi, tisti prvi, ko so eni imel že takoj zjutraj 4000 ogledov, takoj zjutraj se je začelo rolati ful.
ampak je pol bilo čez nekaj trenutka bilo pa že avtorske pravice RTV, je bil posnetek snet dol, ne, tako da so tudi to šli. Samo v tistim časom, ko vas niso, več ko smo mi gledali fasado od arhiva. Jaz sem takrat pobiral stvari, ker pol je tudi izpadlo, so me ven nagnali, jaz sem sam rekel, zdaj pa odhajam, ker nimam tle kaj se več z vami pogovarjati, ne. Tako da je pa ključno, vedete, vsej teh 20% arhivov itak več ali manj počiščenih, ne. Mi imamo problem, da so najhujši dokazi o zločinih bili 90. leta ali uničeni ali pa skriti. Veste, in če se nekdo, ko je to počel, se pravi, je počistil dokaze za sabo, priče očitno še vedno držijo v šahu in se razglasil za demokrata, to ne gre. Mogel bi nekdo odgovarjati za početja, ki jih počel, ne vem, po letu 45, takoj, ko so pobili 40 000 ljudi, ki so potem vzdrževali enoumje in šele, ko bi odgovarjal, kdorkoli že je to počel, bi lahko potem se naučil od drugih demokracije in potem sam šel, ko bi odslužil določeno kazen, ne. To enostavno ne gre in glejte, moram reči, ko vedno rečem, država zgrajena na laži, na prevari in na kosteh nedolžnih ljudeh ne more stati. Mi bi se mogli vsi skupaj tega zavedati. Te stvari je treba enkrat počistiti. Mi še vedno hodimo po truplih, jaz sem doma dal z Kočevske, zato me to tukaj največ bremeni, ko je bilo pobitih največ ljudi. In ti ljudje še vedno so tam noter nekje po jamah in kaj se je zgodilo leta 90 in po, še enkrat so te žrtve zlorabili za medsebojna obračunavanja, namerna in delitev naroda med sabo. To je pa dodaten zločin. Zato, ker teh stvari nismo po sodni pravni poti razčistili. In zdaj, če kdo ideološko bremen pač je, jaz sem preštudiral stvari, meni je jasno. Šlo je za spopad dveh totalitarizmov in NOB je bil popolnoma zlorabljen strani boljševikov, ker so imeli primarni cilj prevzeti totalitarno oblast. In so te partizane, boge, ko so jurišali na bunkere, ne vem kaj zlorabili, da so potem prikazali tudi, kako velike žrtve smo imeli, zato da so potem prevzeli totalitarno oblast. No, ampak tudi ta vaš nastop na RTV-ju, to pripravite, da so vstajali vse posnetke, je v bistvu dokaz tega, kaj vi govorite. To je pač roba cenzura, jaz ne vem, da pa bi oni mogli odgovarjati, če bi vi kaj zvoli rekli, že videga, ali pa pač to je vaša odgovornost, ne? Tako je. In zdaj ne vem, meni se ni zdelo nič kaj takega, da bi oni mogli to omakati. Gledam tudi tuje televizije, si gledajo vodo v glavo in ne vem kaj. Vse na takih smejočih debatah. Seveda, jasno. Vse ključen problem je RTV, jaz trdim, to je utrdba cenzure, utrdba manipuliranja, utrdba za ustvarjanje javnega mnenja, utrdba za forsiranje nekaterih ljudi, ki morajo dobiti mikrofon. Veste, ljudje, ki pa imamo mogoče kaj pametnega zapovedati, zato smo tudi protestirali pred parlamentom pred tem. In mi smo šli silom prilike v to kampanjo, da so nas pol mogli po zakonu povabiti, če ne sploh tam ne bi bil jaz. Ker je obljubila glavna urednica, da bo v marcu odprla, se pravi naredila oddajo, da bo povabila še druge civilne družbe, da bomo odprto govorili o tem, zakaj smo danes Slovenci tukaj in kaj je po našem mnenju treba narediti, da pridemo z tega ven. Ne. To besedo je požrla, zato ker jaz sem jo že tam na oddaji, o tem na sestanku opozoril, tudi posneli smo jo, sem jo opozoril, da se bojim, da tega ne bo. Zato ker se bojim, da ona v tem ne odloča. Ko bo ona prinesla, da bo to oddajo naredila, jo ne bo in točno tako je bilo. Ker poznam, kako hierarhična zadeva deluje. In potem smo mi zaradi tega, ker tega ni bilo, smo šli v kampanjo, da smo potem po črki zakona morali biti povabljeni na to. Ampak so se pa zafrkali, ker so naredili v živo, da se je dalo to narediti, ker če bi bilo posneto, bi bilo pač to zrezano. In jaz sem imel srečo, da smo pa lahko to naredili. Kdo je bil tukaj pri vas te dni? Je bil kdo? Bil je prvi dan zvečer gospod Pahor, neuradno. Jaz se ne rad neuradno pogovarjam z organi. Jaz sem mu tudi to povedal. Jaz bi rad, da pridemo na pogovor
da dokumentiramo, kaj smo se pogovarjali, ker to vogalčkanje rekla, kazala, gor dol, to ni nič kaj dosti. Je rekel, da sicer ne razume, da sem si zastavil prevelik cilj. Vem, zakaj tako govori, mi je jasno, ker je tudi sam upleten. Tudi on je opustil dolžna ravnanja v nekaterih primerih, ko bi kot predsednik vlade moral, ali pa kot predsednik države. Ja, kot predsednik vlade je doskrat opustil dolžna ravnanja. To bo tudi jaz marsikaj zapomnil. To je to. In zdaj, zdaj je samo zato, da je tega dovolj, da so bili ljudje 23 let plačani, da delajo neselektivno in kakšni kontrasti so, pasne, za najhujše, jaz trdim, za najhujše zločine so gledali v stran, kot je uničenje, se pravi, ali pa izvršen kulturni genocid, se temu reče tudi, uničenje tu gradiva. Iz tega bi se mi učili, iz tega se otroci vsi v šolah. Gradivo je kulturna dediščina, ne samo slovenska, tudi svetovna. In hkrati so počistili dokaze o zločinih. To je groza. In ko bo zdaj, mi obveščamo mednarodno javnost, ko bo to dobil Nemec, ko rešuje 5% Stasjevih arhivov, da jih lepijo po koščkih skupaj, je to za njih gotovo nepojemljivo. To je ena stvar. Trgovina z orožjem isto. Divje privatizacije isto. Razumete? In če nekaj. Po drugi strani pa mene preganjajo 11 let kot steklo zver, zato ker si upam te stvari povedati. Veste, da sem bil pri Vaskrsiču, ko smo branili, da ne bi za 123 evrov zgubil hišo. In sem bil eden od 19 protestnikov. Vsi smo se držali takole en drugega za roke v živem zidu. In vsega so policisti zdrli ven, tudi mene. In zdaj, ko sem se jaz malo bolj kot oprl, so dobili drugi globe, jaz pa kazenski pregon za grožnjo 5 let zapora. 5 let zapora. In že novice pišejo, Ladislav Troha je policista brcnil v glavo. Nasilni pojoči major, to je bil naslov master. Nobeni obtožnici tega ne piše. Nobeni. To je čista laž. To je čista raca. Ja, se jaz bom posnetkal takrat, tako da nekaj bomo imeli. No, ampak, gledajte, sploh ne gre za to, ne. Oni imajo en hud problem, da mene ne morejo preganjati, ker nimajo člena zakona. Najprej so skušali po prvem členu 299. člena, pa je zagrožena kazen 2 leti. Ko sem jim to zbil, zato ker nekdo je pozabil napisati v kazenski zakonik, da je poskus kazniv. Je pa ona uporabila 34. člen, tam mora biti zagrožena kazen pa 3 leta zapora, da lahko ta 34. člen uporabi. In ko sem jaz to zbil, ko sem napisal, je pa uporabila 3. odstavek. 3. odstavek je zagrožena kazen pa 5 let. Ampak tam pa točno piše, v kakšnem primeru bi mogel jaz poskušati. Če bi policist nekoga lovil, pa bi jaz skušal preprečiti. Če bi policist nekoga držal, ko mu je bila odzeta prostost, pa bi jaz preprečil. Če bi inšpektor delal pregled, pa bi jaz skušal preprečiti inšpekcijski pregled. Ali pa če bi nekdo sodil v kazenskem postopku, pa bi jaz to skušal preprečiti. Je točno definirano, v katerih primerih, da bi lahko potem uporabljali ta člen. Torej, oni mene preganjajo mimo zakona, mimo ustave. Dejva se vrnem, da te zahteve, To so res zahteve, ki se zdijo nemogoče, da bodo izpolnjene. Glede to, kako deluje stvar, ne? Ja, kako je stvar deluje. Pa me še nikaj veliko. Veljatelj, kaj sem rekla, ekscentrika, ekstremista, kaj podobnega, ne? Tako so me označili, ja. Tako da po eni strani vas malo za novega, po drugi strani se vas malo vingo, ne? Značilno za prejšnji režim je bil za vsakega, ko so se ga bali, so ga označili za bedaka, denor, mediji so ga popljuvali in to se po letu 90 ni čisto nič spremenilo. Zdaj imam jaz veliko prakse, veste. Leta 98 sem se postavil pred parlament, v uniformi, najprej v uniformi s pištolo, potem sem špekuliral, da bom koga ustrelil, sem pištolo prodal, sem vzel kitaro in potem so naredili ta bedak tam igra pa poje pa ne vem kaj, ne. Niso pa nikoli, se pravi, se spustili v bistvu zakaj. Zakaj je mogel major iz Slovenske vojske se izpostaviti na cesti?
Bil je problem pa fiktivni računi, škodljive pogodbe, škodljive nabave opreme, neorganizacija v Slovenski vojski. In če se je kradlo v Slovenski vojski leta 97, 96, veste kaj je od takrat nastalo? Če so bili takrat fiktivni računi. Zato pa denarja ni, veste. In če bi takrat vsaj mediji, jaz sem računal, da bo vsaj mediji, ampak sem bil dosti naiven še takrat. So me mogli v štartu diskreditirati, ker so vedeli, zakaj gre. In ko imate vi stvar, se pravi, stvar, ko jo z argumenti ne morejo podreti, uporabijo oblastniške mišice. In v oblastniških mišicah so ključni tudi mediji. No in zdaj je ista zgodba. Zdaj je ista zgodba. Jaz se vsakega vprašam, ali ste za to, tudi gospoda Pahorja, ali ste za to, da postavimo odgovornost do tistih ljudi, ki so opuščali dolžna ravnanja? Da. Se ko nič politično, vi samo rečete da ali ne. Da. Potem smo na istem bregu, potem nisem jaz več sam tle. Potem smo vsi za to, da to naredimo. Torej pa to naredimo. Ne samo govoriti, da pa figo v žepu, ne? In zdaj sprašujem vse Slovence, a smo za to, da ta servis, ko smo ga plačevali, vemo, da ni upravil svojega dela. Ljudi smo plačevali, da opravijo svoje delo, da ne bi noben nič odnesel. Ker če ne bi noben nič odnesel, bi bil danes bogata dežela. Nam pa manjka 150 milijard premoženja. Iz banke je šlo, ne vem, 20, 30 milijard, ne vem koliko. Razumete? Švercali so orožje, sejali so smrt po republikah bivše Jugoslavije, Slovenija je bila pod embargom. In je mlada država pomagala, da so tam dol se pobijali z orožjem, ko so ga švercali z orožjem, v imenu države tja dol preprodajali. To so nepojmljive stvari. Taka država ne more funkcionirati. Po drugi strani pa državljan bo naredil prometni prekršek, kazen. Ni nič gledano skozi prstov, kazen. Ni opuščanja glob, kazni, kazenskih, ko gre za navadnega, neprivilegiranega državljana. Vete, in tu imamo problem. In bomo naredili, ne bomo? Ja, zaenkrat... Vi ste za to? Jaz sem seveda za to. Torej, zaženimo kampanjo, da se to ustavi. Vi že dosti povezani v kakšnih posameznih točkah, tudi če se vidva rekla ideološko politično razpravljala, mene to ne obremenjuje. Ni nobenega problema. Ampak sem pa, zato pa pravite vi samo, mi verjamete, da bom to vajem upanje, ker že na preprostih stvarih je to sprenevedanje tako neverjetno, da ne vem. Jaz to razumem, gledajte, ampak zdaj je en drug moment. Ne vem, gledajte, zdaj so prvi dan volitev, oziroma kampanja. Kampanja, ja. To je preusmerjanje pozornosti, veste. No, ampak rečemo, kaj imamo na izbiro v politični opciji? V trgovini, ker smo potrošniška družba, so nam dali in dajo ljudem čim več izbora. Rumeno, zeleno, kodrlajsasto, modro, izberite nekaj od tega. Ampak vsega tega ni nič. Lejte, jaz sem pripričan, politika takšna kot je, se mnogim ljudem gravža. In kako se ljudje opirajo? Bojijo se še vedno, strah je še vedno močan. Ampak ne grejo pa več na te njihove igrce in to se vidi v volilni udeležbi. Jaz pozivam popoln bojkot tega, da jih naredimo popolnoma nekredibilne. Ker ta politika je popolnoma nekredibilna ali nelegitimna. Glejte, kaj je bilo na evropskih volitvah. Koliko so levi in desni, koliko so levi in desni? Majhno deležba po svetu, po tistem ključu, ki ga imamo, pridejo 8 poslancev v Brusel. Tako da tudi, če gremo 30% volivcev penalskega voliti, še vedno tisti, ki bojo volili, bojo izvolili naše šefe. To drži. To drži, lete, ampak jaz sem prepričan, da je zdaj čas za skupaj stopiti in to civilne družbe. Pa tudi vse poslušamo. Ampak mi je tako sposobni tega. Povejte, kako so se končali protesti. Vi ste tudi hodili na proteste, jaz sem na proteste. In tam imamo zdaj, stranka se je solidarno, se je povezala dve dveje. To so zlorabili, ne? Kaj je lahko še končka? To so zlorabili od štarta. Takoj, ko so se zgodili radarji v Mariboru, veste, ko sem jaz videl govoriti na teh protestih, tudi jaz sem želel iti, pa mi niso pustili, ko sem videl govoriti gospoda Partliča, pa gospod Vesno Vuk Vodina, mi je bilo jasno, kam stvari peljejo. Zakaj? Zakaj?
ona dva sta kontinuiteta. Ne? In so, ker je se Janša snel s povodca, ker je hotel prevzeti banke, takrat so mogli proti Janši upirati in ga zminirati. Ne? Čeprav, da note mislili, ne? Nobena rešitev ni une dol pa Janševe gor. Ne? Zato, ker v vseh strankah imamo mi en ključen problem na Slovenskem, da ni notranje demokracije. Ne vem, vaše nisem proučeval, ampak, a veste... Ni spohnjava, ki je dosti slabo. Ja, sej, no, okej. Ampak, gledajte, mi rabimo opcijo, novo politično skupino, ki bo notranje demokratična. Ne bo Trohovih kadrov, ne bo vaših kadrov, ampak se bodo izluščali na podlagi kriterijev stroke, morale in etike. Ja, to tudi skozi govorimo, pa noben tega ne izvede, ne? Ja. Glejte, noben tega ne izvede, zato ker enostavno to pride takrat, ko bo močna civilna družba in se iz tega izvede to. Knjiga magistra Janeza Ščeka, po kateri jaz delam, takrat, ko so ga ubili na Šmarni gori, leta 1999, potem, ko je izdal svojo knjigo, sem si jaz zadal cilj, da to, kar je on teoretično pripravo, izvedemo v prakso. In pravzaprav to ves čas delam. Ampak ste sam. Kako? A ste sam? Ne, sploh ne. Niste sam. Ne. In hvala Bogu, ne, je tudi ta moj korak zdaj povzročil nekaj, da se k nam včlanjuje vse več mladih ljudi. In zdaj nastaja ena kritična masa ljudi, ki vprašajo tudi, kaj lahko naredim. In to je dobro. Kaj lahko naredim? In glejte, gibanje OPS ni moje gibanje. Magister Janez Šček je zapustil nam življenjsko delo. In če bi ga jaz zavrgel, to pomeni, da ne spoštujem dela ljudi, so ljudi. In zato imamo pravzaprav podstatus vso narejeno. Sem še skupaj ljudi dati in potem izvesti iz tega, tam je pač navedena stranka Osveščeni politiki Slovenije, ampak je že statut tako narejen, da ni prerivanja. Prerivanja ni. Pokaži, kaj znaš. V sami civilni družbi pa forumi, koliko je bilo takrat, če se spomnite, leta 1988, ko je gospod Bavčar z odborom za človekove pravice je imel v 14 dneh 100 000 članov, ko se je zgodila afera Eva. Najstnica. No in potem so oni formirali forume, gospodarski, socialni, ne vem kaj, ampak problem je bil tam, da so oni v štartu postavili gor svoje ljudi. Pri nas bi morali biti in bodku, da se na posamičnem področju dajo strokovnjaki skupaj in potem oni sami znotraj določijo vodjo, ko bo videli, kdo najbolj vleče. Tako si jaz predstavljam. Rešitve so, in zdaj je pa ključno, lejte, mogli bi vsi zdaj pritisniti najprej na RTV. RTV je utrdba, katero naj osvoji ljudstvo. Da tam organizirajo programe, magar vsak dan eno oddajo, da se pridemo pogovarjati. Ker če se ne bomo pogovarjati... O novi direktorci? Glede na to, da nas je kaznovala z 2000 evrov kazni, zato, ko nismo nič naredili, pravzaprav smo naredili samo eno analizo stanja, imenov pa priimkov, žlahte in ljudje, ko niso... Da se kaznovala? 2 let nazaj. Mene 500 evrov smo jih pobrali z računa, gibanje pa še zdaj ima blokiran račun, ker enostavno nimamo denarja za poplačati to. Imamo pač blokiran račun. Jaz ne verjamem, da bo RTV grad bolj odprt za... Do takrat, dokler bomo mi pustili, da je zaprt, bo zaprt. Mi plačujemo 8 milijonov evrov na mesec, vse te ljudi, ko tam delajo. Delajo pa pravzaprav proti nam. Ker s tem ustvarjanjem javnega mnenja, se pravi, oni ne delajo realnost tako, kot je, ampak tako, kot nekdo hoče, da je. In je to en dodaten, ne vem, jaz se rečem temu kar zločin nad ljudem, da se perejo možgani, da ne prije resnica na dan, da se ne pogovarjamo o pravi stvari, kje so vzroki za tle, ker smo. Zato pač imamo mi probleme, zato pa ne pridemo, zato smo v čisti blokadi. Vi veljate tudi nekako za desničarja. A to držijo, ne? Imate kakšno podporo?
Ne vem, veste, jaz. No, zdaj lahko rečem, da se zelo vlečemo hlače dol vsem, ne? Ker vsak pošten človek bi moral podpreti to, kar se je zahteval. Vsak pošten človek. Ni važno, levo, desni, zeleni, rumeni, ni noben. Kdo pa noče, da se spostavi odgovornost? Da odgovarja ljudje, ki so upoščali določena ravnanja. Kdo pa noče tega? Ja, očitno jih je veliko. Očitno. Ampak jaz mislim, da nekih 70% vsaj ljudi pa hoče. Ja, samo tisti, ki so na pozicijah, ki imajo dovolj, ki naredijo, še vedno gledajo zrak, po mojem. In nočejo, zato ker imajo verjetno tudi sami, da pride prsta. Veste, in tlele zdaj spet mediji, ne? Če bi mediji propagirali te moje zahteve, jutri bi imeli tlele pol Slovenije. Pa je bil kdo pri vas? Medijev? Ja. Taki so bili bolj alternativci. Bolj majhni. Ker veste, če zahtevaš ena od odgovornosti, ne, ko jo zahtevam, je tudi uredniki političnih redakcij na RTV. Ker, veste, če mediji ne problematizirajo določenega problema, potem tega problema ni. In niso problematizirali izginotja arhivov in pritiskali na organe, da bi sprožili pregon in tako naprej. Niso problematizirali na prav način trgovine z orožjem. Jaz sem prepričan, da ne. Ker so dokazi, so priče, vsi smo še živi, jaz sem tudi na lastne oči videl trgovanje. Se pravi, koliko so kovčke nosili tam, ko sem bil zraven. Zakaj ste vi izstopili? Tukaj iz vojske, kaj ste počistili? Tudi zaradi tega, ko so kradli. Prvenstveno zato, lejte, jaz sem pripravil na 13 straneh mojim nadrejenim, kaj narobe. Čist konkretne stvari in dokaze, kaj narobe. Naletel sem naprimer en primer, ko sem prišel prek komando iz Šentvida v Moste, sem naletel na 2 fotokopirna stroja. En je bil vojaški, kupljen, od davkoplačevalcev, en je bil pa najet. In potem rečem, dajte mi meni fakture ven, da jaz vidim, kaj to je. Najprej vprašam, zakaj so 2, pravi, naši pokvarjen, pa smo tega najeli. Firma Interprint d.o.o. z Domžal je ne samo tisto enoto, po celi ljubljanski pokrajini so imeli najete fotokopirne stroje in na fakturah je pisalo tiskanje literature za vojake. Veste, koliko smo plačali za 9 mesecev? 11.000 takratnih mark. Najem. Da se predstavljate. Potem, ko je prišlo že precej daleč, sem prišel do ministra Turnška in mi je rekel, troha vi še marsikaj ne veste. Naprimer, firma Kamax d.o.o. je prala avtomobile za cel ministrstvo za obrambo. Je rekel, da smo naredili analizo za 3 leta nazaj, koliko na danih je uprav. Oziroma, koliko na danih je računov. 80 na danih je računov. Ko smo pogledali, kaj ima, koliko bi jih lahko uprav, glede na kapacitete, 30. Se pravi, že takrat so izdajali fiktivne račune. In če je bilo takrat, rečemo, 50.000 evrov zdajšnjih fiktivnega računa, verjemite mi, da je danes 500. Ker se Evropa opani. In zato, lejte, denarja ni. Zato denarja zmanjkuje, ker so te pijavke... In komu ste vi to, da bi takrat odgovorili? Ja, jaz sem po hierarhični lestvici poslal najprej to mojim. Seveda. In v pravilih službe točno piše, v koliko času mora nadrejeni odreagirati, odpraviti probleme, če pa ni pristojen, mora pa dati više nadrejenemu. In vse je šlo to, ali ste tako, da ne bi. Jaz sem pa, čakaj malo, dajmo s tem nehati. 2 leti sem se trudil znotraj, da ostavimo kraje, lopovščine. In potem, ko nisem imel kaj drugega narediti, sem dal v javnost, potem sem bil pa seveda jaz odgovoren, ker sem šel brez odobritev v javnost. In pa mi načelnik generalštaba pravi Podbregar, ja, jaz sem kršil pravila službe, pa ne vem, zakaj sem jih kršil. Sem vprašal, čakajte malo, zdaj za koga velja ta zakon? A sam za mene? Vi priznavate, da ste kršili, da bi mogli odreagirati, pa niste? Ko sem pa jaz kršil, zdaj jaz odgovarjam po tem zakonu, vi pa ne. Veste, in tle je v Sloveniji točno ta problem. Če bi vzel nekdo mojo knjigo, bi pogledal, jaz sem bil eklatanten primer, kako velja zakon samo za onga dol. Ko gre za veljake, ni važen zakon, ni važna ustava, ni važno nič. Ok, 5 dni ste tukaj,
Koliko še pričakujete, da boste? Ja, lejte, pravi, da se da zdržati ne 40 dni, ne? Se da zdržati. Koliko nisi? Ja, brez hrane sem, pijem pa vodo, no. Tako da bom videl, koliko se da, no. Velike podlage nimate, možete. Kako? Ne, sem že štartal z 82 kilami, ne. Kaj pričakujete, ali pa sploh? Jaz bom takole povedal. Slovenija, če ne bomo stopili skupaj in začeli zavestno spreminjati tudi naše medsebojne odnose, napovedujem, pa ne, da sem vedeževalec, ampak ker poznam, ker sem človek narave, jaz sem 30 let živel 24 ur z naravo, zato me kmečka pamet ni zapustila in sem mogoče za nekatere zato čuden, ker jih je materialno speljalo na čudna pota, ne? Zato ste prej rekli, mogoče pa malo čudno, ne? Glejte, upozorila narave so zelo močna. To, kar se je zdaj zgodilo v Bosni in v Srbiji, je pravzaprav za mene upozorilo, nehajte se hecati. In pravijo, zdaj po tej katastrofi, so ljudje začeli malo bolj med sabo sodelovati, ko so bili prej skregani in tako naprej. In glejte, dajmo se tega zavedati in dajmo začeti te naše odnose urejati. Tudi stvari za nazaj, odnos do naših mrtvih je problematičen. Mi smo tako rekoč barbarska država, mi hodimo po truplih. Še vedno vemo, kdo ima ime pa priimek, tam, ko je bil nekoč odvržen zaradi nekih ideoloških, ne vem kaj, ne. Lahko se kaj zgodi. In če ne drugače, bo narava poskrbela, da bomo začeli drugače ravnati. En do drugega in seveda do narave. Tako da, to je moj apel, stopimo skupaj in dajmo se začeti najprej pogovarjati javno, preko RTV, preko medijev. Imamo predloge, jaz verjamem, da imate ljudje čuda idej, dajmo jih na mizo, dajmo najboljše pobrati, ne glede na to, kdo jih da in naredimo to Slovenijo drugačno. Ker to itak nikamor ne pelje. Veste, kam to pelje? To moram povedati. Direkt v nasilje. Ker ko bo to končno zmanjkalo denarja, mi smo pravzaprav živimo na kredit. Veste, kaj bojo te režiserji iz ozadja skušali narediti? Sprovocirati nasilje, da se bo narod potolkal med sabo. No in tu imam nekak skus v glavi, da se ne bi to zgodilo in vsak povem, ko kriči, pobit, veste, ljudje, ta prav strah prehaja zdaj v jezo. In ta jeza je izredno nevarna. Da jo bodo oblastniki izkoristili za to, da začnejo ljudje obračunavati sabo. In to so stvari, ko jih ne bi smeli dovoliti. Je bil kakšen predstavnik političnih strank tega? Sem tako slaba vest, da mislim, da se ne morejo približati. Imajo pa zdaj priložnost, ne? Jaz mislim, da treba vsakmu zastaviti vprašanje, tudi mi smo to naredili, naj se opredeli do teh zahtev. Če bo ignoriral, pomeni, da ima slabo vest. Če se bo opredelil, bo najbrž moral opredeliti, da je za to. Kaj se mislite o Miru Cerarju, ki je zdaj zadnje dni tak hit poštenosti in drugačnosti? Se je bil tudi Janković hit, ne? Gospod Miro Cerar mora odgovoriti na naših 20 vprašanj, ko smo jih zastavili. Če govori, da bo zdaj drugače, če govori, da bo zdaj pa demokratično, potem je zelo negnusno, da ignorira civilno družbo in ne odgovori na 20 čist konkretnih vprašanj. No, ampak vi veste, da je bil, da smo tudi skupaj sedeli večkrat v državnem zboru, ko se je ustava spreminjala, pa referendum, on je bil največji promotor tega. V tem smislu so naše vprašanja. Akcent je na teh vprašanjih. On se predstavlja kot nekaj novega. V bistvu je pa krojil politiko. Tako je. Zunanji sodelavec najbolj znane odvetniške pisarne. Tam se verjamem, da se je pripravil marsikater zakon, ko so ga potem pajaci v parlamentu potrdili. Veste, in tudi Janković je bil zvezda, ne? Se spomnite? Zdaj pa je naredil napako, ko je brez vprašanja šel delati kongres. No in zdaj je že na margini, ne? Več ali manj. Se vidite, kako gre to, ne? Potem imeli smo trojko Kresal, Pahor, pa Golobič. No, zdaj pa trojka, ne? Se pravi, se ponavlja, ne? In vedno znova stare mame prepričajo, da je zdaj pa on, ker tako izgleda tako kredibilen, ne? Pa še kredibilnost mu bolj naredijo, ne? Vsej unih stvari, ko ima manjko, seveda ne bodo povedali, ne?
in naredijo enega novega Titota, ne, ali pa, ne, tako da je jasno. No, in jaz verjamem, da ljudje si odpirajo oči in to je pomembno. Vse več ljudi si preko interneta, preko teh informacij odpira oči. In jaz sem zaradi tega vesel, no, ker vidim tudi odzive in kdo hoče sodelovati, da ljudje niso več toliko neumni, da se jih ne da peljati in upor ljudi je točno ta, da ne gre na volitve. Oni so namenoma razdelili na levo in desno. Levi navijači, desni navijači. Pojedete oni, hočete reči in Janša, in Kučan, in tega kompanija. Organizacija, ja? Organizacija. Kdo pa je pravzaprav Janez Janša? Kdo je ono? Bivši komunist. Točno. Bivši udbovc. Ja. Ja? In če pogledamo afero JBTZ, kaj so takrat naredili? Narod nikoli ne gre na cesto zaradi vzrokov, vedno zaradi povoda. In ko so mediji začeli kričati namenoma, da bo Janši sodil v tujem jeziku, se je zgodila roška. Postavili so 3-kratnega udbaša Bavčarja na vrh odbora za človekove pravice in so imeli vse pod kontrolo. In so peljali navidezne spremembe. Tle je ključno. Če ne bi imeli vse pod kontrolo na roški, verjemite bi šli stanki na njih, na te ljudi, ko so šli protestirati. Sigurno. In v Mariboru se je zgodba pravzaprav ponovila. Povod so bili radarji, ampak potem so prevzeli določeni ljudje glavno besedo in so speljali te proteste. Vse so mene zrezali, ko sem imel prvi besedo tlele, ko je bilo 20 000 ljudi. Jaz sem prvi nastopil in sem povedal 3 točke. Ureditev kadrovskih problemov, postavitev pravične pravne države, vračanje pokradenega. Kdor tega nima v programu, je prevarant. Kadrovski problemi so najhujši, ker je negativna kadrovska selekcija pripeljala na vrh ljudi, ki ne znajo, ne smejo, so nepošteni in tudi leni. In ko imate vi 20% kadrovskega bazena za postavljanje kadrov, je tole, kar imamo. Posledica je pa tole, kar imamo, razsuto državo. 80% ljudi pa, če nimaš nikogar, ne boš nikakor prišel, pejdi ven pa se znajdi. In to ne gre. Tako da, čist namenoma in zelo dobro režisersko so naredili navidezne spremembe. In skregali, razdelili narod med sabo. In zdaj jaz sem še, če Slovenci rabimo še se pobiti med sabo na koncu, je to tudi del načrta. Na koncu, ko si poplenil, ko si zadolžil, še narod med sabo stepeš, počakaš, da se med sabo pobija, pa prideš pa nazaj s pokradenim denarjem graditi na novo. Možno, da je tak scenarij na koncu, ampak to jim treba preprečiti. Zato se o tem pogovarjamo.